Vlogmas yet. Oh, my book. Yesterday's lunch was bigger than that. У главным, данс е први децембар. И јас сум се остала тоа згоди, тоа би се зони ше скоро тема, ампак данс грем за сестрично в Лублано, кер ма заговор магистерске, грем уже неки минути за 8 и веќ... Че ме познате, вете да јас се не збујам згоди, и се понове да избудим об 9 најбол згоди. Спосле ми не да испостле, все тако мрзло. За ние правда фул снежило, за не веќ, ампак... Фул е снег. Oh fuck. Јас рез сображен зима, данс, веројатно не бом неки превеќе влогала, затока моја сестрична тоа ни фајн. Сицер бом пач поведала кам смо шли, кај сам делала, не вем че бок е такега, ампак по моја не бо неки. Кај шпа, учер е бил же фул занимил дан, ампак нисам влогала, кај шо не бил влогмес. Вау, не можеш верејати, јас сум же реди. Аха, ево, тоа е мој мейкап за данс. Тек че избор симпл. Вау, правокар ми е мама писа. Гач за сестрична мапа зраун. Окей, да вам покажем како торбицо мам здеј. Сестер, то торбицо вам показала ше касне в холу, кога вам наредила из Праймарка, ампак пач купила сам си тоа торба. In notri imamo v bistvu darilo za sestrično, sicer to je bom dala danes, tako da lahko to pokažem, ker bo jutro že gor tole. Evo, takle, planer sem mi kupila, full cute pač. Notri bom še nekaj narisala, pa mami je nekaj napisala, pa še ene takle full cute božične ohane. Ful je obsedena z ohani. No, zdaj pa čakam na strica, da prije po mene, pa da gremo. By the way, ta fotoaparat je res težek, tako da pač, če slučajno vlogmesete, ne dela tega za DSLR-om, ker je res težek, te fucking 3 kile. 6.5 hours later. Evo me, jaz sem doma. Zdaj, glih sem na Facebooku brala Tjaša del, by the way, pejte jih slediti, dol bojo linki, kjer lahko sledite tudi na YouTube-u. Glavno napisala je, da ne smemo tega delati, ko pač sam govoriš, da si nekje bil in več sam opisuješ dogodke, da je boljš, če jih tudi sam pokažeš. Ampak pač, žal mi je Tjaša, v glavne, jaz sem zdaj prišla domov, bili smo v Ljubljani, šli smo še jest v Grofa, res smo se imeli fajn, pač, žal mi je, ker nisem mogla posnet, ampak danes mislim, da bom jaz kar lepo, mislim, da moram še omaro do konca pospraviti, je že kar boljš, kakor je pa bila, pa malo bom še sobo skupaj zdevala, drugač pa moram vam pokazati, kaj imam še za posnet. Ker imam tudi, wow, še ogromno, tule je svetloba zelo oranžna. Ampak, tole so vse stvari iz Primarka. Ja, dve ogromne vrečke, pa res so nabulene z enimi malimi stvarmi. Teda tole bo kmalu, tole najbolj, ko mi čakam, da lahko končno odprem in začnem uporabljati, ker je res ful mehko. Ampak, jaz res ustrajam na tem, da vse pokažem na kameri, preden sama uporabim, ne vem zakaj, vidite to. Ful oranžno, ful modro. Zdaj pa postla. Moja sestrična je redila faks. Ja, tako da sem ful ponosna še na to. Ful se mi lušta že nekaj sata špilati GTA 5 in že 3 dni sem to špilam. Evo, vem, da sem ful za časom. Če me spremljate še odprej, vete, da imam jaz v bistvu sam Xbox 360. In večina igrc ne delajo več za ta Xbox, delajo samo za One, tako da nimam niti nobenih novih igrc, tako da pač bom šel še to špilati. Zdaj skos to hočemo zrihtati, da bom imela vse Assassin's Creed igrce, sem pač tudi ne moram imeti vseh. Mislim, da Black Flag še gre, ampak kar so pa novejši od tega, pa mislim, da jih ni bilo več. Pa zdaj vedno bolj študiram, da bi jaz nehala snemati kamero, pa da bi si kupila iPhona. Sicer mislim, da se ga zdaj še ne morem, ker imam prejšnji telefon komi eno leto. Ampak veliko lažje bi bilo, ful se barve spremenila moja faci, ful lažje bi bilo iPhona povezati z mojim MacBookom, ker me MacBook ne mara mojega Huawei-ja, teda jaz moram v bistvu v vsakem primeru ali delam s telefonom, ali delam s kamero, se moram povezovati prek Windows računalnika in potem pač prenašati gor na tizga, sicer
SD kartico bi načeloma lahko dala v MacBook, imam tisti dongle, ampak je crknu. In zdaj, če ga še na novo naročim, bo itak trajalo cel mesec, da ga bom dobila. Ja. Da se jaz zdaj to malo predstavim, da bom malo bolj kamot. Jaz sem včeraj že bila v Ljubljani, ker smo šli kupovati kavč in sem si kupila tudi spet tri knjige, ker jaz imam ful problem s knjigami. Iskala sem knjigo Razcepljeni, oziroma pač trilogijo. In sem v Felixu, tam pri Koloseju, so mi že zanič na sejmu povedali, da imajo sam tam. Ampak so imeli sam drugi del, pa tretji del. Teda zdaj moram še nekje najti prvi del, pa še eno knjigo sem vzela, ker imajo tisto tri knjige za ceno dveh in sem si kupila še tole, tole pa knjiga Igra. Zdaj imam spet veliko za brat, ker pač po zimi jaz ful ogromno berem. Zunaj je še vedno sneg. Danes bo pa moje cel vlog za moje butasto govorjenje, pa mal igrc, pa mal pospravljanja. To bo v bistvu bo cel moj december. In to je to, žalosten life. Oziroma, kakor si vzameš. Jaz samo upam, da ne bo več snežilo, ker res ne maram snega. Grem se jaz preobleč to eno trenerko, ko sem še vedno v kavbojkah in je. Hvala Bogu za radiatorje. Veš ne veš, kako je tukaj toplo. Okej, jaz sem zdaj en mičkem predolg igrala to, zunaj je že tek skor tema. Zdaj pa jaz grem verjetno kar urejati tale video, mogoče še vmes kaj posnela. Wow, nekdo me kliče v GTA. Ne gram več, okej. Okej, zdaj k meni prišel Kosta in mi rihta Xbox. In zdaj smo ugotovila, da lahko... Mislim, še vedno, ne? Ja. Da sem jaz imela zdaj tale, kaj se temu reče? Ventilator sem imela na 40, zdaj pa poslušajte to, če damo na 100. Če gremo prvo na 60, pa gremo na 80, zdaj pa še 100. Formula. Ni zakaj. ti da ja, zdaj ritama igrce upamo, da bomo lahko špiljali še kaj Assassin's Creed, a? Oziroma jaz bom špilala, ne ti. Ja, mi nis dala špila na računaj. Jaz pa zdaj že editam vlogmas. Teda smo oba dva pridna, a ne? Ne? Hm? Oba dva smo pridna, a ne? Jaz se vedem, moram vedeti. Noče ti zastriti na fakt. A, kjer je te gleda, mislim. Ja. Hvala. Vidva še kar delama, jaz sem si v bistvu vzela moje kosmiče. Ker sem ratela lačna. Jaz ne vem, zakaj smo tole tako dolgo traja, ker bi se spomnil tako zakompliciral video. Ampak ja, jaz rečem zraven Timetove kosmiče. My favorite. Kako smo že zdaj ti kosmiče? Nijem pojma. Jem pogled. Cini mini ali nekaj takega. Okay. Dalje link v opisu, lahko si jih greti kupit. Večina tega vloga bo v bistvu jaz, ko sedim za mizo pa editam ta vlog. Ne bom, zdaj sem se odločila, da bom več vlogala. Tudi kar bo on zrihtil, bom jutri pokazala. Še dve pomembni obvestili vam. Prvo je to, da sodelujete lahko v nagradni igri še en teden, pa izberem zmagovalca, tako da pojte pogledati moj prejšnji video, za kaj se sploh gre. Druga novica je pa, da imam, kaj imam? 1000 followerjev! Yes! Danes se je zgodilo. Danes sem dobila 1000 followerjev na Instagramu. Teda, če vam je bil ta video všeč, bodite en like, subscribite se na moj kanal. Kaj še? A ja, komentirajte kaj, dejte mi kakve vprašanja, zato da jih lahko pa res v vlogih odgovarjam. Napišite kaj zanimivega, drugač pa komentar tega dneva, ali kako naj to naredim. Je pa tale. Kosta, da se še ti poslal? Followajte na Instagramu, Snapchatu, Facebook, seveda subscribite, naročite se na YouTube kanalu, pozdrav sem kaj, pa na Twitter, pa na TikToku, zdaj rečeš? DeviantArt. Tumblr. Tumblr? Ja. Wow, 6, 7 jih je, še 5. Ne, to je to. Uredno, naročite se povsod, pogledajte, lajkite, pa napišite kaj kak koment. Ja, to je to. Čau! Yeah, one time.
pick up mic and I bust 2 times. If you like, then I bust 3 times. Hit it right, then she bust 4 times. Never lie, I'm in line with it. I got the wheel, that's the way I'm aligned in it. I got a deal double, should we put a lime in it? I be the man of the hour, put a chime in it. Beep, beep, the type of brother clean the stash like a deep freak. I'm coming with a circuit overload, be ski ski. I pull the panties out, we hit it while she sleep, sleep. Lord of the underground, number one chief, chief. Rock a shocker like a can.